predsedniki oziroma predstavniki in predstavnice četrtnih skupnosti, obiskovalki in obiskovalci, vsi kitajski turisti in tisti, ki ste tu, ker obožujete naravo in zaston golaž. Dobrodošli na otvoritvi zelenega leta mestne občine Ljubljana. Spontan aplavz. Obožujem spontane aplavze. Zdaj na začetku moram razočarati par ljudi. Zeleno leto v Ljubljani ne pomeni, da je našemu županu uspelo legalizirati marihuano. Vem, marsikdo od vas je pomislil na to, ampak na žalost to ni. Zeleno leto v Ljubljani pomeni nadaljevanje in nadgradnja 1700 zelenih projektov in dogodkov, zaradi katerih je Ljubljana dobila naziv Zelena prestolnica Evrope v jugovzhodnem delu Evrope. Predstavnike vseh četrtnih skupnosti. Gospe in gospode, prosim en lep aplavz za Črnuče, Šmarno goro, Vič, Center, Golovec, Moste, Jarše, Posavje, Rudnik, Rožnik, Šentvid, Bežigrad, Trnovo, Polje, Dravlje, Šiška in Sostro. Ja, Sostro je tudi četrta skupnost Ljubljane. Jaz nisem vedel, na primer. Še posebej pa seveda predstavnika četrtne skupnosti Črnuče, gospoda Smiljana Mekičarja, ki prvi prevzema štafeto zelenega ambasadorstva. Lep pozdrav, tole je ta štafeta. Ma je lepa. Izvolite. Ma je lepa. Hvala lepa. Z veseljem in ponosom prevzemamo to ambasadorstvo. Obljubljamo, da bomo v mesecu januarju pokazali, kaj pomeni živeti z naravo, kaj pomeni zelena prestolnica, kaj pomeni zelena Ljubljana. Zato so z mano tudi folkloristi oziroma našo folklorno društvo Ljubljana oziroma Črnuče, ki predstavljajo eno tradicionalno vez in predvsem trajnostno povezavo, ki jo v Črnučah poskušamo uvesti ne samo z naravo in okoljem, ampak tudi z ljudmi. Že četrti mednarodni festival folklore 28. maja, vabljeni že sedaj. In bo poleg tega, da bomo pripeljali tole nagrado z jadrnico proti Črnučam, kajti vetrna energija oziroma veter je tisto, kar nas žene naprej. Skratka, zelena prestolnica gre v Črnuče. Ne pozabim viska, tako je. Tisti, ki poznate besedilo Golice, kar pojete zraven. Vsem sodelavcem velike mestne družine, ki si prizadevajo in prizadevamo za dobro upravljene projekte in je hkrati tudi nagrada vsem Ljubljančanom, Ljubljančankam, vsem, ki živimo, živite in delate v Ljubljani in si morda z majhnimi koraki prizadevate za lepše okolje, za bolj zdravo okolje, se včasih na mesto z avtomobilom zapeljete s kolesom, z biciklom ali se potrudite, naredite dva koraka več in ločujete odpadke in še marsikaj tega, kar se mogoče zdi malo, pa je v bistvu zelo veliko. Dobri sem tovarišči, drage sodelavke, sodelavci, mestne svetnice, dragi gostje. Danes lahko mirno rečemo, da vsi, ki smo prisotni, nosimo v srcu ponos. Ponos, da smo zmagovalci
v enem najpomembnejših področji pri razvoju tega našega planeta. Ponosno to, da smo edino mesto v tem delu Evrope s tem nazivom in najbližje mesto v Ljubljani je daleč več kot 1000 km. Ponosno je to, da smo v najkrajšem času naredili največje spremembe v kvaliteti življenja. Zahvala gre prav vsakemu od 12.089 zaposlenih v veliki mestni družini za vsak del in delež, ki je prispeval v zeleni prestolnici Evrope. Kolegica Tjaša Ficko je vodila ekipo, ampak v tej ekipi moramo upoštevati tudi tiste, ki so polagali kocke, pa ki so postali količke, da so bili pločniki zaščiteni, pa sadili nova drevesa, pa pobirali papirčke po ulici. V tej ekipi gre tudi vsem tistim, ki delajo v zdravstvenih domovih, lekarnah, šolah, vrtcih, v naših zavodih. Kajte vodila se misel, da smo med dobrimi lahko najboljši. Ne glede na število prebivalcev, od zadnjih konferenci v Parizu je bilo kar 1000 županov in govorci so govorili, kaj bo naredili vse v svojih mestih do leta 2025. Vse to, kar so se oni pripravili delati, je Ljubljana že izvedla ali pa že dela. Ta naziv zelene prestolnice Evrope nam ne more nihče vzeti. Mi ta naziv lahko samo nadgrajujemo svojim odnosom do narave. In hvaležen sem vsakemu Ljubljančanu, vsak Ljubljančan, ki skrbi po svojih močeh, da je Ljubljana vsak dan lepša. Lepša, najlepše, tako želim to vidi? Lepša. Najlepša, lepša Ljubljana. Najlepša, lepša. Počas bo nekaj tudi omogočiti svojo tajo.